Znani Slovenci so se pred dnevi na pikniku Zvezde pod klobuki skrivali pod svojimi pokrivali. Nekateri že stari znanci dogodka, spet za druge je bilo letos prvič. Jaz sem prvič na tem dogodku in moram reči, da je super hrana, pijača, družba, vse na nivoju, tako da super. Prav imaš, prvič sem tu in iz Štajerske sem pripeljal lepo vreme, tako da je tudi Ljubljančani. Pridite kdaj na Štajersko pogledat, ker tam ni megle. Tudi na Smletniku ni bilo megle in prav sonce je tisto, ki nam je cel dan dajalo energijo. Idealen dan, boljše ne bi moglo biti. Najedel smo se ful, napil smo se, družba je odlična, čuki nam igrajo že cel dan in mnogo, mnogo znanih se je danes zbralo tukaj. Med njimi smo srečali Damjana Murka, ki ni zagovornik klobukov. Bolj pomembno je, da se vidi nova pričeska. Čepice pa pridejo prav takrat, ko grem na nočni sprehod, ali pa takrat, ko sem zelo slabe volje, pa ne želim, da me kdo spozna. Takrat klobuk na glavo in šibam po Mariboru. Narodno-zabavni zvezdniki Gadi so klobuk nadeli posebej in samo za to priložnost. Na ulicah jih ne bomo srečali tako. Pri meni je danes ekstra, pa mogoče še kakšne maškare, to je pa to. Pri meni isto, se pravi, za kakšnega pusta, ja, drugače pa mi napašeno. Danes sem pa razkiral svoj videz za klobuk, evo. Mlada vzhajajoča zvezda Sara Lamprečnik bi si želela kakšen bolj ustvarjalen klobuk, pa ji to letos ni uspelo. Ga pa tu in tam nadene za potrebe dela. Včasih tak za kake šutinge, za mislim, da sem že imela tudi videz, ali pa tudi ne, klobuk. Drugače sem pa ful pasno zvedla, no, za tole, da bom v bistvu spoh šla, no, šele včeraj sem se odločila, da grem in sem pa nekaj na hitr skup nametala in nisem imela časa, da bi nekaj si bolj izvednega zmislila. No. Čeprav je vreme popolno, družba odlična, mjavkicam le nekaj manjka, pa ne klobuki. Jasmina manjka. Kje pa je Jasmina? Jasmina je pa na enem seminarju pevskem, tako da žal smo sami tukaj. Ne manjka pa član skupine Tekila, ki bi klobuk uporabil ne le za na glavo, ampak bi se midva lahko... Ja, se skrila. A pod klobuk? Ja. A oba? Ja. A pod tvojega? Lahko tudi pod tvojega. Daj probava, daj. Čekaj. Največ ni. Ej, zakaj pa bi se midva skrila? Da nas drugi ne vidijo. Ker bova počela kaj. Na pikniku so se nam pridružili naši sosedje iz hiše. Nasmejani aktualovci. Kaj pa tvoj klobuk predstavlja? Radio Aktual, kje pa moj trak? Ja, nimam trak, Radio Aktual, trak, ja, Radio Aktual. Moj pa televizijo veselja, glej. A ne, a se ne vidi? Kaj to črna vdova, da pač pre ali slej... Pičim. Ja. Veseljaki in aktualovci smo se nasmejali in zabavali skozi ves dan. Srečali smo zabavne in narodno-zabavne glasbenike, tudi pevci in pevke iz sosednje Hrvaške so prišli pokukat, kako žuramo. In niso bili razočarani. O, ne, ne.